Srečko, brezčasni mislec, pesnik, filozof. Ampak vse te besede nekako niso pomembne. Pomembne so njegove besede in vsakič, ko odprem kakšno od njegovih knjig, Burja se zdi kot nekakšna Biblija, ki jo je vredno prebirati vedno znova in znova, me udari silna moč njegove misli, ki je aktualna za vse čase in za vse ljudi tega planeta. 50 gramov ciankalija. Vem. Troje jih je, ki prežijo name. Zobati stroj, ekscelenca meščan in rdeči cirkuški slon. Tretji prinaša na ramenih belo piramido. Kraljica Taroja jaha na stolpu in se smeje. Ha, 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 brez srca. Jaz pa sem že 1000 let brez vsake krvi. Moje žile so kakor mrzli grobovi in moje oči kakor jesensko nebo izjokane. Jaz, ki nisem videl še svobode, sem se priklonil beli sužnji, zaklical kraljici Taroji. Rdeče so zarje, kraljica Taroja, a še bolj rdeče so ustnice tvoje, kraljica Taroja. Za zemljico vem, kraljica Taroja, rdečo, in vem za telo bolj bleščeče od slonovine, vem za roke, ki so samo delale in prosile. Ti pa si jim sezidala žitnice in nad mramornatimi oboki si giljotino postavila. Zdaj se spominjam, bila je rdeča kot tvoje ustnice, bela kraljica. Ko so umirali sužnji, so segli do žitnice, a giljotina je pala na roke, kraljica Taroja. Zdaj vem, zakaj so rdeče tako tvoje ustnice. Tvoje telo je bolj belo od belih kupol in streh na vzhodu. Bolj belo, opojnejše od žarečega peska v puščavi. Z rdečimi koralami je okrašen tvoj vrat in tvoja zapestja so kakor krvava od jagod jantarjevih. Taroja, kraljica belih sužnjev, prihaja na slonu. Jaz, beli sužen, ki nosim na hrbtu obzidje piramid in v očesih sonce prezlato, jaz se ti klanjam, kraljica Taroja. Vem, zdaj prihaja, žaromet dobrote sije iz njenega lica, še vedno aretacije, sive soječe, beli hodniki. Ne tebi, kraljica Taroja, tem tvojim ustnicam kličem. Poljubite, zato, ker so napojene s krvjo, kraljica Taroja, s krvjo belih sužnjev. V kemičnem laboratoriju se je zastrupil zadnji evropski pesimist in skeptik. Policijski komisar je rekel, da prepove uporabo ciankalija in uporabo vrvi, ko pa mu je nadsvetnik Pendrek povedal, da bi moral na ta način prepovedati še uporabo kuhinjskih nožev, vilic, ter tako onemogočiti evropske mesarje, je obupani pacifist meščanskega reda 4. razreda podal demisori, češ da bojujoči se Evropi ne pomaga nobena pacifistična odredba. Komisar se je zasmejal nad toliko naivnostjo tega vendar starega, vestnega služabnika postave, ki je kraljevala v dolgočasni, odmirajoči prestolnici malomeščanstva, Ljubljani, RZZOZ. Novi komisar je bil pametnejši in je rekel, naj se zastrupijo vsi tisti,
ki čutijo to že kot poslednji kategorični imperativ evropske filozofije plus mehanične morale. Rekel je, da le tisti zmore živeti, ki ustvarja in je zato vesel, tisti, ki z veseljem ustvarja in pomeni energetiko življenja. Na to je komisar prepovedal zaradi razburjenja ob zadnjem potresu vse napredne revije in dal zapreti nekatere navdušene zaganjače modernih strujih.